S kitkom v svet pravljic. Radio Sora v vaši družbi v današnjem poznem torkovem popoldnevu. Tokrat bomo v oddaji S kitkom v svet pravljic poslušali pravljico, kar nikoli ni bilo in nikoli ne bo. Prebrala vam jo bo Tanja Erlah iz knjižnice Ivana Tavčarja Škofja Loka. Trije bratje so se vozili po morju. Nastala je silna burja, ki je ladjo premetavala sem in tja, nazadnje pa jo vrgla na čeri in razbila. Bratje so se rešili na otok, ki je nedaleč proč štrlel iz morja. Tam so kmalu našli studenec, nalovili rib in odkrili ptiče v goščavi. A vse to je bilo brez pomena. Lakote si niso mogli potešiti, ker niso imeli ognja. Eden od bratov se je povzpel na vrh gore in v daljavi zagledal ogenj. Bratje so bili veseli in dogovorili so se, da gre pon najstarejši. Ta se je res spustil po strmini navzdol in šel na drugo stran doline, kjer se je bleščal ogenj. Tam je našel zelo velikega kosmatega človeka, ki je stražil ogenj in v roki držal grčavo palico, betičasto na koncu. "Kaj bi rad, hlapček?" ga je vprašal velikan. "Ognja," je odgovoril najstarejši. "Trije bratje smo, radi bi zakurili, a nimamo ognja?" "Dam ti ga," je obljubil velikan. "Le to mi moraš povedati, kaj nikoli ni bilo, ni zdaj in nikoli ne bo." Brat je nekaj čenčal in ugibal, a nič pravega ni znal povedati. Velikan je dvignil gorjačo, ga naklesal po hrbtu in ga spodil. Jokaje se je vrnil. "Ti pojdi po ogenj," je rekel srednjemu. A tudi srednji ni imel večje sreče. Namesto ognja je dobil le batine po zadnji plati. Potem se je ponudil, da gre po ogenj najmlajši. Njega brata nista imela za nič preveč bistrega, pa sta mu rekla: "Kaj boš hodil ti, šleva šlevasta? Še midva nisva mogla nič dobiti. Kako pa boš ti, ki si taka neroda?" Toda lakota jih je pritiskala vedno huje in ko ni bilo več nobenega izhoda, sta začela nagovarjati tudi najmlajšega. "Poskusi pa ti, morda boš imel srečo, če nimaš pameti." Najmlajši se je res odpravil čez dolino. "Kaj bi rad?" ga je pozdravil velikan. "Če bi mi dali malo ognja. Dva budca sta že bila tukaj, nobenemu od njiju ga nisem dal. Če boš ti bolje odgovarjal, ga dobiš. Povej mi kaj takega, kar še nikoli ni bilo, ni in ne bo." Mlajši brat je razmišljal in razmišljal, potem pa se mu je razjasnil obraz. "Poslušaj me, nekdo se je bil nekoč boba najedel, en bob pa se ni bil razkuhal, ostal je cel in napol surov. Želodec ga zato ni maral in ga je iz sebe vrgel. Iz tistega boba je zraslo veliko drevo, ki je segalo do neba. Na eni strani je imelo goste štrcle, kakor pol lestve. Kaj bi bilo, je rekel tisti človek, ki se je bil boba najedel, če bi jaz sosede in babo in otroke in ta svet zapustil in potem drevesu, ki je iz mojega boba zraslo, v nebesa splezal? Nebesa so nebesa, svet pa je le svet. In ne bodi len tisti človek po drevesu v nebesa spleza. Nebeška vrata so bila odprta, samo odrinil jih je in že je bil v nebesih. Boga ni videl in svetnikov tudi ne. Le svetega Petra je našel, sedel je na trinožnem stolčku in proso tolkal. Mekine so mu letele iz stope na prtiček, ki ga je imel razgrnjenega po tleh. "Bi rad naredil pšeno, Peter?" ga je vprašal. "Kašo si bom skuhal," je odgovoril Peter. "Pa tolčem tule za vrati in čakam, če bo kakšna duša prišla gor. Že dolgo ni bilo nobene." Človek je malo posedel, Peter pa je naprej proso tolkel. Pogovarjati se nista imela kaj, pa je možaku postalo dolgčas in si je zaželel nazaj na zemljo. "Počakaj, prijatelj," ga je zaustavil Peter. "Ti si prišel po drevesu gor, kaj ne? Drevesa pa ni več, pravkar mu je svinja korenine izpodrinila, pojedla bob, iz katerega je zraslo, in vse se je posušilo, na kup padlo. Kaj boš zdaj hodil dol?" "To pa ni dobro," je odvrnil človek. "Nimaš nobene vrvi ali kaj podobnega, da bi se po njej spustil?" "Nič nimam," je odkimal Peter. "Daj mi pehar prosenih mekin, si bom vrv spletel iz njih." Peter mu je res dal mekin in človek si je spletel vrv. Privezal jo je na kljuko nebeških vrat in se spustil proti zemlji. Ko pa se je spustil do konca vrvi, je ugotovil, da je vrv prekratka. Splezal je navzgor, odrezal kos vrvi zgoraj in jo privezal spodaj. Ker je bila še vedno prekratka, je moral to nekajkrat ponoviti. Prilezal je že blizu zemlje in mu je zmanjkalo vrvi, le še za dober skok. Ker se mu ni ljubilo vračati se navzgor, je zamižal in odskočil.
Toda uštev se je bil, višina, z katere je skočil, je bila prevelika. Udrl se je v zemljo 7 komovcev globoko in nikakor ni mogel ven. Ni mu preostalo drugo, kot da je skočil domov, vzel rovnico in se odkopal. Ta rovnica ne sme nikogar več odkopavati, si je rekel in jo vrgel v ogen. A kaj se je zgodilo? Železna rovnica je zgorela, leseni držaj pa je ostal cel v pepelu. Nato se je odpravil domov. Med potjo je srečal botra, ki so nesli otroka h krstu. Čigav pa je ta otrok, jih je vprašal. Tvoj oče, so mu odgovorili, pravkar se je rodil. Kosmati velikan, ki je poslušal to zgodbo, od začudenja še ustni utegnil zapreti. Potem, ko se je le ovedel, je nagrebel polno ponev utrinkov, ogorkov in žerjavice in jih dal najmlajšemu. Bratje so kuhali, jedli in pili in medtem tudi že pozabili, da so na svetu različne pameti. Če ne bodo tele zgodbe brali, bodo drugič gotovo brez ognja ostali.